Preden začnemo, bi jaz samo predal besedo profesor dr. Janezu Beštru, predstojniku katedre za IKT, da spregovori nekaj kratkih besed o današnjem dogodku, preden začnemo s predavanjem. Aljaž, hvala lepa. Ja, lep pozdrav vsem. Čakamo še malo študentke pa študente, da se nam pridružijo. Bom res kratek. Svetovni dan informacijsko-komunikacijskih tehnologij, ali pa kratko IKT-ja in tudi katedre za IKT. Včeraj sem bral en zelo zanimiv članek v Delu, ki resno analizira stanje v evropskem gospodarstvu in ena glavnih ugotovitev je bila, da smo super, da je Evropa super v proizvodnji avtomobilov, ampak da ima velikanski problem, ker nima resne IKT industrije in resnih IKT podjetij. Vsa velika IKT podjetja so izven Evrope in to zdaj vpliva zaviralno na celotno industrijo. No, če zdaj obrnemo to ploščo, ne, IKT je področje, brez katerega ne funkcionira noben gospodarski sistem in ne samo to, postaja vedno bolj pomembno in ključno za razvoj. Tisto, kar bomo zdaj še skupaj malo obrnili okrog, je, da bomo razmišljali tudi o tako imenovani družbi 5.0, ne samo o omrežjih 5.0, ampak o družbi 5.0, da se vprašamo vedno bolj, kaj bo pa vsa ta tehnologija, pa te sodobne zadeve koristila človeku in kako bomo zaradi tega imeli bolj kakovostno življenje. Jaz se lepo zahvaljujem celotni ekipi z katedre za IKT, ki je pripravila ta dogodek, sodelujočim podjetjem, ki jih je kar nekaj. Predvsem je treba pohvaliti Aljaža, a ne, ki je bil pred mano, in pa Saro, ki sta to vodila, multimedijce, ki bojo vse to posneli, tako da en zelo dober feeling je ta dan, dobro vzdušje in prepričan sem, da se bo področje IKT še bolj intenzivno razvijalo. Zdaj pa dajem besedo našemu srednjemu govorcu, profesorju doktorju Alešu Andreju Koširju, ki ima zelo zanimivo predavanje in da vidimo, kaj bo novega na tem področju. Izvoli. Lep pozdrav vsem še z moje strani. Predstavil bom problematiko merjenja multimedijske izpostavljenosti. Gre za kombinacijo dveh realnih projektov in nekoliko širše slike, s katero se konkretno na katedri ukvarjamo. Gre tudi za to, da vidite potenciale tega področja. Pretirano v same podrobnosti matrik in algoritmov ne bom šel, seveda ste pa vabljeni, da vmes ustavite, vprašate oziroma da to naredite na koncu. Kaj je multimedija, vemo. Kaj je multimedijska izpostavljenost, pa vemo nekoliko manj. In gre v osnovi za vpliv multimedijskih vsebin, ki jih mi prostovoljno ali neprostovoljno sprejemamo iz dneva v dan. Pred skoraj 100 leti, ko so pompozno objavili, da bo radijska tehnologija naredila to, da bo cesar kihnil in bo cel svet videl in slišal, je multimedijskih vsebin ni bilo, danes je pa multimedijskih vsebin ogromno. Namreč medije, vsak plakat, vsako kolo od avtomobila z znakom, od podjetja in tako dalje. In teh vplivov zaželjenih in nezaželjenih je ogromno. Na področju IKT-ja in telekomunikacij je pa hkrati to v veliki meri neizkoriščen potencial. Se pravi, v tem predavanju bom povedal, kje mi vidimo potenciale in seveda, kako sploh zadevo meriti. Zadeva namreč v smislu merljivosti, kar seveda vsak inženirski posel zahteva, ker če ne znaš meriti, potem niti ne razumeš dobro, zakaj gre.
še ni bilo dost narejenega in kot primer imam kratek video, ki si ga poglejmo. Če se vrnemo, ta video je multimedijska vsebina, ki je na zelo, zelo različne načine vplivala na nas. In smo ji bili izpostavljeni in to je en tak informacijski kanal, ki je v sodobnih komunikacijskih, telekomunikacijskih ICT aplikacijah v veliki meri neizkoriščen. In mi smo se začeli ukvarjati s tem, kako tak potencial izkoristiti. Torej, najprej, zakaj ima zadeva tak vpliv na nas? Zaradi tega, ker je naš percepcijski sistem in možgani so domišljijski simulator. Se pravi, video se je ustavil, mi ga pa lahko v domišljiji vrtimo naprej in nazaj, brez da ga jaz vrtim s tem gumbom. In ima na nas zelo različne vplive kot posledice izpostavljenosti. Lahko razmišljate o tem, kaj že zmore ta tehnologija, namreč ta video je realen, to ni, ta robot res to zna. Potem, odvisno od profila, mogoče zanima družboslovce, kam bo ta zadeva šla, če bodo ti to naredili. Nekoga iz tehnologije seveda zanima, kateri algoritmi so noter. In dizajnerja zanima, da je bil dober izbor barv. Se pravi, vpliv, ki ga ima na nas, je zelo raznolik in je torej odvisen od vsebine, odvisen je torej od osebe in odvisen je od razmer. Nekdo, ki ureja doma odpiranje vrat, ima drugačno mnenje, drugačno percepcijo tega istega videa. Če pogledate v literaturi, obstaja neki definiciji za multimedijsko izpostavljenost, tale je glavna in da ne bo pomenske poškodbe, sem jo pustil v angleščini in je zelo široka. In za nas, ki hočemo narediti končni produkt, je tudi precej neuporabna. Namreč kaj ji manjka? Manjka ji definicija merilnega inštrumenta. Se pravi, kako bi vpliv na nas zmeril in bi posledično pomagal komunikacijskim ICT, telekomunikacijskim aplikacijam, da bi imele boljše učinke. Če pogledate, zakaj nas pravzaprav ta izpostavljenost zanima. Mi jo vidimo kot en kanal informacij, ki brez našega truda teče v nas in bi se ga dal dobro izkoristiti, ampak ga ne izkoristimo. Če pogledate preprost primer, s katerim se nekako dizajnersko ukvarjamo, to je strežnik za elektronsko pošto za 80-letno gospo. Ta strežnik je danes izredno neprijazen. Se pravi, mora prižgati računalnik, mora pognati aplikacijo, če šlo kaj narobe, se mora še prijavljati, izbrati naslovnika, in potem napisati, da hčerko vabi na kafe. In večino časa je bila nepotrebenega. Kar bi mi radi naredili, je, da s pomočjo socialne in situacijske inteligence oziroma ambientne inteligence naredimo aplikacijo tako, da
ta gospa stopi do naprave, ta naprava jo je zaznala, jo vpraša, kaj želiš, reče, pošli mail hčerki, da jo vabim na kafe. In to je vse. In mail gre. Namreč ta sistem iz situacije preteklosti ve, katera hčerka ponavadi pride na kafe in kakšen mail ima. Potem iz socialne in umetne socialne inteligence ve, kakšne volje gospa je zadeva samo zato, ker je dolg časa res kaj potrebuje. Vse to ta sistem ve. In te informacije so v okolici na voljo, mi smo njimi izpostavljeni, izkoristimo jih pa ne. Če gremo bolj protimerljive zgodbi, obstaja kraja pozornosti. Se pravi, vsaka storitev, ki jo mi uporabljamo, tukaj je nek strd lančnik, dejansko jaz ga še vedno uporabljam za branje na avtobusu, ker se svetloba ne odbija, ker je pravi elektronski papir. In če ga hočem uporabljati, moram tiste nerodne gumbe pritiskati in šele potem začnem brati. Ampak mene ne zanimajo gumbi, mene zanima tisti članek, ki ga berem. In pozornost, ki gre za upravljanje, je nepotrebna, pozornost, ki gre za vsebino, je pa tisto, ki jo želimo. In krajo pozornosti definiramo kot delež pozornosti, ki je nepotreben. Pri gospe, ki je pošiljala mail, je šlo vsaj 90% pozornosti v nič. Zdaj ta zadeva je bolj specializirana in gre na 10% pozornosti samo v nič. In naš aplikativni cilj, zaradi česar merimo vpliv same multimedije in cele okolice na nas je to, da naredimo sistem tako pameten, da bo ta spodna puščica, ki je malo ožja, zginila. Se pravi, kraja pozornosti bo nič, samo uporabljal boš zadevo. Vse ne boš učil, kako uporabljati in bo vse naredila za tebe, kar lahko sama naredi. Pri tem je važno še poudariti to, da mi ne delamo tamagučija. Mi ne delamo nadomestka socialnih stikov za osamljene ljudi. Ta zadeva mora biti pri tebi čim manjša. Se pravi, se sama oglasi se čim manjkrat, oglasi se čim bolj enostavno, na kratko in takrat naredi, kar rabiš. Se pravi, dolgoročnejši cilj je, ne da je bivalno okolje polno senzorjev in naprav, ampak da se tega nikjer ne vidi. Ampak samo ukrene takrat, kar rabiš. Če pogledate še en video, to je pa fake, ki govori o tem, kako bo naš merilec pozornosti delu čez eno leto in pol. Vrti se video, uporabnik je malo pozoren, malo nepozoren, zdaj se je obrnil stran in tam neke številke nastajajo. In če pogledate, tam so 4 številke, ki predstavljajo objektivno merjenje in gradno inštrumenta, ki je osrednji cilj teh projektov, ima seveda naslednje naloge. Najprej je treba pogruntati, kaj tiste številke pomenijo in kaj nas sploh zanima. To je prva zadeva. Druga zadeva, treba je narediti merilni inštrument. To je torej neka naprava, škatla, ki v realnem času pobira informacije, ki so zdaj relevantne informacije od situacije in od preteklosti te osebe in dobi ven neke rezultate. Če pogledate, mi to vidimo kot proces bogatenja podatkov. Kje je trenutno stanje merjanja učinkov tehnologij, multimedijskih vsebin? V to se posebej ne bi spuščal, ampak danes obstajajo seveda merjenja gledanosti, obstajajo merjenja obiskov spletnih strani, obstajajo študije na podlagi
science in senzorike, koliko časa je kdo na spletni strani nekam gledal, ampak v osnovi, on large scale, imamo segmente uporabnikov in področji uporabe in večino vemo samo, koliko ljudi je tisto vsebino srečalo. Nač pa ne vemo o tem, ali je vmes gledal skozi oken, ali je bil sploh v sobi, ali je gledal pozorno. To ni isto. In to je treba dodatno obogatiti in merilec učinkov multimedije bo tistemu stolpcu po segmentih in številu uporabnikov, te številke sem se prosto zmislil, samo za prezentacijo, ta škatla nam še ne dela, kot sem rekel, bo delala rečmo v enem letu pa pol v omejeni obliki, smo stolpcu s številom uporabnikov dodali nove podatke. To je torej neko bogatenje. Ne ukinjamo starih sistemov, ampak gradimo nadgradno. In z pogovori z podjetjem, konkretno je v tem delu podjetje Nielsen, ki se deluje v tem primeru z nami, projekt postdoktorski študij, smo za predštudijem ugotovili, da nas zanima angažiranost, pozornost, marketinški učinek in motečnost. Torej, iz vseh teh podatkov, ki jih imamo, bi za dano vsebino, za dano skupino uporabnikov, ne posameznika, radi ugotovili neko relevantno povprečje. Še vedno pa obstaja vprašanje, ali obstaja uporabna definicija in mi nekako trdimo, da še ne. Se pravi definicije, ki bi opredelila, kako to narediti, še ne obstaja, kako to vemo? Ker če bi obstajala, potem mi ne bi imeli projekta. Ker v bistvu je posel na projektu ugotoviti, kaj je relevantno in narediti študijo izvedljivosti, kako to zmeriti. In v tej fazi so nujne zožitve same definicije, se pravi, če pogledamo izobraževalni učinki, je, kaj je ta multimedija? Prosojnica, hands-on, video, učinki so pa upajmo, da boljši učni izidi na konkretnem primeru. Potem v marketinških učinkih je seveda zmerjanjem narejenega največ, se pravi, pri marketinških učinkih gre za to, kako daleč je gledalec prepotoval po verigi odločitev za nakup, ki ima 5 stopenj in če je prišel do 3. stopne, je boljše, če je prišel do 2. stopne. Posebej se pa mi ukvarjamo z negativnimi učinki, z motečnostjo, zaradi tega, ker v okviru telekomunikacijskih storitev je jasno, da se mora sistem tudi sam oglašati, sam javljati, sam inicirati pogovor in če to dela, je dosti krat moteč. Se pravi, je optimum sigurno lahko dosežen, kadar spremljaš tudi motečnost. Se pravi, posebej na tem projektu se ukvarjamo z tem, kako stabilno meriti motečnost. Torej, je ta zadeva merljiva? Za psihologe in sociologe je to, bi rekel, konceptualno vprašanje, za nas je pa zelo enostavno. Naredimo merilni inštrument in probamo, če dela. Se pravi, eksperiment z realnimi uporabniki, zgradimo inštrument in moramo znati poskušati, da dela. Torej, sta dve vprašanji. A ga znamo narediti? Znamo. A znamo probati, če dela? Znamo. Torej, skrajšan vidik je, treba je narediti prvo verzijo tako imenovanega merilnega inštrumenta, ki je v tej fazi v bistvu vprašalnik, ki potegne skupaj vse relevantne predštudije. Potem pride na vrsto v bistvu multivariantna statistika, faktorska analiza, ki je podatkovna analiza, ki je med ICT-jem bolj znana kot en del redukcije dimenzije in gre za to, kar se zdaj ne bom spuščal, da dobimo latentne spremenljivke in njihov pomen, to je torej podatkovna osnova, da ugotovimo, kaj je pomembno. Torej, trditev, da je angažiranost pomembna, izhaja na podlagi podatkov. Podatke dobivamo iz delno iz laba, delno pa tudi iz, mislim, da se danes temu reče množicanja, torej
crowdsourcing platform, na katerih sodelujejo oddaljeni uporabniki, ki v delih gledajo vsebino in merijo učinke na sebi. In potem seveda avtomatizacija, ki je ni zdaj v prvem fokusu, gre pa za to, da iz podatkov, ki so na voljo, iz interneta stvari, kontekst, lokalizacija in tako dalje, poleg tega pa še senzorjev, ki jih imate doma, lahko zgradimo ta model, torej v tem projektu odgovarjamo na vprašanje, kakšen delež koristne informacije znamo dobiti ven. Se pravi, zdaj je nekako razumljivo, kaj bi radi naredili in še par besed, zakaj še vedno verjamejo in nam tudi drugi verjamejo, da nam bo dejansko do neke mere uspelo. Čeprav tako, lahko bi rekli, da študija izvedljivosti ne more ne uspeti, ker je pač rezultat, da se ne da tudi pozitiven. Ampak mi seveda upamo na pravi pozitiven rezultat in sicer poglejmo, kaj nam tehnologija že danes in v bližnji prihodnosti prinaša. Nekatere stvari nam je že prinesla. Najprej je zelo pomembno, da vemo, da glavni vir podatkov so v bistvu storitve, ne senzori. Se pravi, če imaš Facebook stran in če si aktiven, objavljaš slike, multimedijske vsebine, tekste, se iz analizo teh podatkov da dobiti ogromno koristne informacije, brez da nekoga sprašujemo eksplicitna vprašanja. Srednjeročni cilj je namreč ukinitev vprašanj, ampak je pamet zadeve, da bo to naredila. Potem seveda senzori v pametnem okolju, to je ni več tehnološko velika sprememba, v smislu družbena pa zelo velika. Če si predstavljate, lani oziroma zdaj že predlani, mislim, da ja predlani, je Samsung objavil, da je 2 meseca prodal več kot 1 milijon telefonov na dan. Ti predstavljate to količino, pa ne gre toliko za to, kdo bo to proizvedel, ampak ljudje to hočejo sabo nositi. Pred temi tehnologijami, kjer ljudje sami nosijo okoli senzorje prostovoljno, so bile te zadeve popolnoma neizvedljive. In zdaj so senzori sami vstopili v realno okolje skozi pameten telefon, skozi pameten dom, avtonomna vozila in tako dalje. Vedno več podatkov, ki je vsak sam seveda slabe kvalitete, ampak z napredkom strojnega učenja pričakujemo, da bomo seveda z velikimi mukami tako zadevo rešili. In eden od mogoče najbolj ignoriranih kanalov je umetna socialna inteligenca, ki je treba tem napravam dati. Če pogledate to sliko, ki jo je narisal Alessandro Vinciarelli, lahko bi zdaj rekli mož številka ena na tem področju, ki je tudi v komisiji tega doktorskega študija. In to sliko je narisal zato, da je pokazal, kaj so socialni signali. Socialni signali so vse, kar ostane, ko ukineš vsebino govora. Ostane barva govora, ostanejo kretnje, ostane drža, ostane situacija, ki jo človek enostavno ve. Stroj je pa ne ve. Zaradi tega so manjkajoči podatki. Se pravi, če pride sosed k vam, ga lahko že na 100 metrov vidite, kako hodi in že malo veste, koga bi rad. To je vse odvisno od situacijskega zavedanja in socialne inteligence. Pol, ko pa vidiš obraz, pa sploh vse veš. Tudi, če ne bi ust odprl, bi gotov več kot polkrat uganil, kaj bo rekel. In ta inteligenca našim napravam manjka. In mi jo v bistvu ugrajujemo. In merjanje multimedijske izpostavljenosti je samo en majhen košček te inteligence. Torej, če smo malo bolj natančni, umetna socialna inteligenca sestavlja 3 zmožnosti. Najprej je branje teh signalov, potem je uporaba teh signalov in izražanje. Se pravi, če se spomnimo aplikacije starejše gospe, ki pošila e-mail, če bi bila ta aplikacija socialno inteligentna, bi vedla, kakšne volje je. Potem bi vedla, a se jim mudi ali se ji ne.
bi vedela, ali je ključno ali ne. In potem bi s temi signali nekaj ukrenila. To je druga točka. Ve, kaj s tem narediti. Poslala bi mail podhitno, ali bi še poslala SMS in tako dalje. In izražala bi lahko tudi socialne signale, nazaj bi govorila s pomirjajočim glasom. Tudi v slovenščini imamo generator oziroma sintetizator govora v večjih čustvenih stanjih. Se pravi, nekak tehnološki koščki ležijo okol, samo niso še sestavljeni. Če pogledate, nasleden zelo pomemben vidik je, da nam teorija pa filozofija pa matrike ne bodo dali odgovorov. Odgovore lahko da samo realen eksperiment. Zaradi tega, ker psihološke študije imajo popolnoma drug fokus in strojno učenje je orodje, ki je en korak pred tem, kot bi mi potrebovali, in ključni izziv, ki ga vidimo, so realni eksperimenti. Torej, živ laboratorij in vzorčenje izkušnje. Če pogledate, naslednja izredno pomembna zadeva je, da ne mislimo, da so senzori samo pospeškometri. Senzor je vsaka stvar, s katero interaktiraš. Torej, vsaka storitev, ki jo imaš, ko greš mimo, kar koli narediš, je v bistvu senzor, ki zbira podatke o tebi in če znaš kaj z njimi narediti, bo to koristno. Potem zelo pomemben vidik je trg podatkov. Če pogledate samo primer pametnega doma, pameten dom bo zbiral vedno več podatkov in slej ko prej bodo prišli ti podatki na trg, tudi zaradi poslovnega modela in očitno je, da inteligentne komunikacijske naprave rabijo tiste podatke. Torej, mi ne pričakujemo, da bo zdaj ponudnik storitve, to je tistega storitve maila za starejše, da bo postavljal svoje senzorje in svoj IoT, ampak bo uporabu, kar je odprto in kupu, kar ni odprto. Se pravi, to zbiranje podatkov, ki je zdaj v naglem napredku, se pravi pameten dom, pametno mesto, samovozeči avto, vse to so, in še bi lahko naštevali, vse to so novi viri podatkov. Za nas, če se zožamo na naše delo, na katedri za informacijske in komunikacijske tehnologije in seveda tudi študij v smislu nadgradne, ki jih dobite v nižjih letnikih, je pa ožje gledano na ta problem, je porazdeljen laboratorij. Porazdeljen laboratorij je v bistvu sestavljen iz naslednjih zadev. Najprej imamo živ laboratorij, ki bi mogel zgledati koliko doma. Se pravi, ne samo žice, ampak tudi zofa in okno in tako dalje in daljinec in hladilnik in cajtangi in pica in tako dalje. In v tem okolju delamo bazične eksperimente, poleg tega pa tudi na Amazon Mechanical Turk in na Clickworkerju zaradi večje množičnosti za grajenje modelov. Torej, to je ta laboratorij, ki omogoča vsa ta merjenja, se pravi, omogoča implementacijo scenarijev, omogoča merjenje gibanja, omogoča merjenje velikosti zenice in tako dalje, če je to sprejemljivo. In potem v drugem koraku ta testna oseba s svojim mobilnim telefonom ta eksperiment, ki je traja recimo v tem primeru 16 minut, nese domov in nadaljuje s tem eksperimentom. Temu rečemo vzorčenje izkušnje oziroma experience sampling, ki je nujen za to, da bolje ovrednotimo izmerjene stvari v laboratoriju. To se pravi, da po domač povedano boljš razumemo tam pridobljene podatke. In z vse te gradne potem lahko zgradimo model. Torej iz crowdsourcinga, iz živega laboratorija in iz vzorčenja izkušnje in seveda lahko bi rekli na dolgi rok, predvsem z drugimi viri podatkov iz interneta stvari in tako dalje, bomo izboljševali ta merilnik medijske
izpostavljenosti in jo vidimo kot vidite en tak izziv, ki je zelo zanimiv tako za študentsko vključevanje na posamezne koščke in tudi za resno sodelovanje s podjetji. Tega projekta nekako seveda ne bi bilo, če ne bi podjetje Nielsen to zadevo financiralo, predstavljalo odličen debatni klub in podpiralo s tehnologijo in s podatki. Torej, to je neka taka, bi rekel, to je tist nas živ laboratorij šele oživilo, ne? Ker laboratorij ni živ zato, da bi imel živo zofo, ampak je živ zato, ker se pač v njim nekaj dogaja. To je vse z moje strani. S časom sem za silo, tako kaj zmeri, in sem zelo vesel, če ima kdo zdele ali kasneje kaj za vprašati, se za vključevati. Glavno geslo je not persuasion, but integration and participation, torej učenje po nekaterih predmetih na smeri je tudi integrirano v to, se pravi, da so študijski projekti povezani z tem labom. Kakšno vprašanje? Aha, še, pardon, eno kratko pojasnilo, zakaj tukaj ni doktorske študentke, zaradi tega, ker ne razume slovensko, pa ni bilo prijazno, da bi poslušala v slovenščini, niti, da je tle matran, da posluša, da imam jaz v angleščini. V redu, potem vam pa rekli hvala Andreju za to kratko predstavitev. Prosim.